ideja je, da bi povedal, kako narediš hit. Ne? Še posebej verjetno nek svetovni hit. Ne? Če bi to vedel, verjetno ne bi tle gor stal, bi bil nekje druge. Ampak v vseh teh letih, ki se ukvarjam s produkcijo glasbe, z oblikovanjem zvoka, recimo z razno raznimi zadevami, ki so povezane generalno z glasbo, ne, mi je ratalo v bistvu dosti jasno, kjer so tisti elementi, ki naredijo hit, ne, kaj vsak komad, ki je hit, ima v sebi, ne, koliko enega dela je potrebno, da se naredi nek hit, hkrati pa še zmerom ne znam narediti hita. In v bistvu ne morem ugotoviti ali pa garantirati, da če se lotiš delati neko produkcijo, da boš dejansko naredil hit. Pač lahko vložiš enormno količino energije, enormno količino časa, probaš vse stvari možne, se držiš popolnoma šablone, prideš tem komadom, v katerega si investiral v enormno količino časa, energije, denarja v končni fazi na trg in ljudje rečejo, meni pa to ni všeč. In enostavno pade vse skrp v vodo. Ne. Tako da danes recimo se pop muzika dela na precej drugačen način, kot se je delalo včasih, ravno iz tega razloga, ker je enostavno ponudba glasbe ali pa količina hitov, ki so pripravljeni za nadražišče, toliko velika, da je konkurenca enormna. To pomeni, da če češ uspet kot recimo tim produkcijski, ki producira hite, ne, je ogromno, ogromno nekih faktorjev, ki so zelo pomembni. Ne. Se pravi, včasih recimo so obstajali, recimo temu, one man band, ljudje, ki so bili sami v stanju napisati kompleten komad, se pravi napisati melodijo vokala, napisati harmonijo, napisati tekst, narediti aranžma, etc., etc. Danes je takih ljudi izredno malo. Ne. Recimo neki najbolj znani timi iz zgodovine, ki so že prej bili, ne, sta recimo Lennon pa McCartney, Bernie Taupin, Elton John, zadnja leta Guy Chambers pa Robbie Williams, ki sta prekinila sodelovanje recimo in potem takrat naprej Robbie Williams ima nobenega poštenega komada. In recimo en primer, ki ga imamo v Sloveniji tudi, ne, tazga sodelovanja, zelo veliko v slede pozna imena Miro Tomasini. Sem pa pripričan, da vsi poznate Vlado Kreslina. No, Vlado Kreslin pa Miro Tomasini sta v bistvu Lennon pa McCartney slovenska. Ne. Se pravi, eden je izvajalec, frontman, nekdo je človek iz ozadja, ki pač pomaga pri samem songwritingu in je v bistvu zelo pomemben del ekipe. Ne. In o tem bi rad danes govoril, ker kot glasbeni producent sem zelo velikrat v ozadju, ne, in je v bistvu izvajalec tisti, ki nastopa. Ne. In večina ljudi ima to percepcijo, da tisti, ki nastopa, tudi dejansko piše te komade ali pa tudi dejansko napiše tekst, napiše melodijo, kar je v današnjem času prej izjema kot pravilo. Ne. To pomeni, da v glasbeni produkciji trenutno prevladuje princip teamworka. Se pravi, prejšnja dva govorca sta pač govorila o tem, da sta sama imela eno idejo. Ne. Pri glasbi je v bistvu zelo težko idejo realizirati, če nimaš ekipe. Ne. Meni je to v bistvu ratalo jasno šele po nekaj letih, ker sam sem v stanju narediti na nek način vse v celem procesu, ne. Ampak je potem vprašanje, a znam to narediti dovolj dobro. Ne. In zdaj, če češ na globalnem trgu tekmovati s katerokoli glasbeno produkcijo, ne, je znanje enega človeka absolutno premalo. Ne. Se pravi, moraš razširiti ekipo ljudi, s katerimi sodeluješ, ne, enostavno najti najboljše na svojem področju in jih nekako povezati skupaj in probati najdeti neko kemijo. Ne, in ta kemija na koncu lahko zgenerira nek komad, ki ima elemente različnih ljudi, različnih energij, različnih stilov in tako naprej. In to mogoče da neko originalnost, neko zanimivost, da je potem univerzalno sprejemljiv. Ne. To pomeni, da recimo konkreten primer, trenutno delam na nekih zadevah, kjer imam v timu, se pravi, samo ljudi, ki delamo na komadu, nas je sedem, od tega so trije tekstopisti. Ne. Se pravi, en komad
so se trije ljudje lotili delati tekst. Ne? In jaz kot producent pač dam vsakmu proste roke, da naredi tekst po svoji želji, na koncu je možno, da bom kombiniral zadeve. Se pravi, od enega bom vzel nekaj, od enega bom vzel nekaj, od enega bom vzel nekaj, ali bom pa vzel vse od enega, če bom naredil dovolj dobro. In ta zgodba je pri glasbi. Se pravi, glasbo, osnovno harmonijo, osnovno vizijo naredi nekdo, potem pa daš to zadevo nekomu drugmu, ki jo dodela, preddela, razdela in spet kombiniraš, kombiniraš, kombiniraš. Tako da na koncu se lahko zgodi, da je ta koncept avtorstva, ne, v glasbi danes, se pravi, da sem jaz vse naredil sam, ne, zelo, zelo redek. Ne. V večini primerov je to nek teamwork in večina teh ljudi ni eksponirana, se pravi javno, ne, ampak če greš brat kredite, recimo na katerikoli moderni produkciji, boš videl, da je podpisanih tam najmanj 5 do 9 ljudi. Ne. In je v bistvu ta filozofija, tudi generalno v poslu, se mi zdi pri določenih biznisih zelo pomembna, da je boljš imeti mehen košček velikega piškota, ne, kakor cel piškot, ki je zelo mehen. Ne. Tako da v muziki definitivno moraš delati na principu teamworka in najdeti ekipo ljudi, s katero pač konstantno sodeluješ in veš, v čem je kdo dober. To pomeni, da recimo konkretno jaz sodelujem z določenimi instrumentalisti in vem, da je en kitarist dober za en stil muzike, drug kitarist za drug stil muzike, tretji kitarist za tretji stil muzike. In bom probal po nekih izkušnjah izbrati tistega, ki mu bo to pasal. Se pravi, ne bom dal nekemu metalcu igrati disko komada ali obratno, ne? Ker ga enostavno ne bo čutil, se ne bo not najdel in ne bo dal neke emocije. Ne? Tako da danes v pop glasbi je pač teamwork zelo pomemben, druga stvar je pa citiranje obstoječih stvari. Ne? Se pravi, lahko bi rekel temu plagiat. Ne? Se pravi, tema plagiata je bila še leta nazaj aktualna. Ne? Danes je to tema, o kateri se sploh ne govori in je tudi irrelevantna. Zato ker v glasbi, tudi ko bomo potem pokazal primere, ne? Obstajajo določena pravila v pop glasbi. Govorimo o pop glasbi, ne, se pravi o glasbi, ki je namenjena čim širši masi ljudi. In ta pravila so relativno jasna. Ne. Recimo v angleščini je nek nabor 100 besed, tudi v slovenščini, ne, ki se skoraj vedno uporabljajo v vseh tekstih. Zdaj pa kako skombinirati te besede, da bojo pač povedali isto zgodbo, je umetnost. To je izredno težko. Ampak dejstvo je, da prideš na 100 besed, mogoče malo več. Slovenščina je identična, ne? Se pravi, zmeram se ponavljajo rime, ponavljajo se besede, zelo, zelo redke se izjeme, ki v bistvu inkorporirajo neke sveže besede v pač, recimo, tekste. Ne? Druga zgodba je spet nabor, recimo temu, harmonij ali pa nekih sosledij akordov. Ne. Tle so tudi neka določena pravila in obstaja teh par osnovnih harmonskih krogov, ki se konstantno ponavljajo. In je spet umetnost, kako iz nečesa, ki je konstantno isto, konstantno se ponavlja, narediti nekaj novega. Ne. In tudi potem bom pokazal en primer, koliko komadov v bistvu bazira na enem osnovnem harmonskem krogu, ki jih sigurno vsi poznate. In po drugi strani vam nikoli ne bi padel na pamet, da so te komadi narejeni na isti harmonski osnovi. Ne? Tako da to je ena taka stvar, ki se v muziki zelo dogaja, druga stvar je pa apelirani na nek praspomin poslušalca. Ne? Se pravi, vsi smo poslušali v celi svoje življenjske zgodovini pač neko glasbo in ta glasba nam je pustila neke posledice. Ne? To pomeni, da imamo neko afiniteto do nekih melodij, do nekih harmonskih zadev. Recimo, tipičen primer je poplava 80s komadov na slovenskih radijih, ne? Kjer je pač enostavno raziskava tržišča pokazala, da publika, ki posluša komercialne radije, je v rangu recimo 30 do 40 let. Ko so bili otroci, so poslušali tako in tako muziko in imajo nek zelo lep spomin na to glasbo, ali pa v svoji puberteti se to poslušajo. Se pravi, zdaj, ki so ciljna publika, ki imajo kupno moč, in bomo to isto glasbo, ki jo imajo iz otroštva, nekako v praspominu, prepakirali v neko bolj moderno obliko ali bomo pač predvajali te iste komade. Tako da v bistvu
radio trenutno ni inovativen medij, ne, ampak predvaja nekaj, kar je bilo že slišano in že predelano. Ne. Se pravi, če hočeš delati komercialno glasbo, ne, ali pa pop glasbo, kateri cilj je na nek način, da se predvaja na radiju in na televiziji, moraš enostavno upoštevati ta neka pravila in inkorporirati neke elemente, katere bojo ljudje prepoznali kot že znane elemente. Se pravi, večina ljudi noče odkrivati novih stvari, ne, ampak bi radi imeli neko glasbo, ki je preverjeno, zanesljiva zvočna kulisa, ne, in jih ne bo nič novega zmotil. Tako da to kot producent, recimo, če se loteš določeno zadevo producirati, moraš vse te parametre vzeti v enačbo, ne, in sestaviti nek komad, ki bo imel elemente, ki so ljudem že znani, strukturo, ki je ljudem že znana, in predvsem citate iz nekih hitov iz preteklosti. Ne. Tako recimo, ko slišiš nek komad, rečeš, to mi je pa všeč, ampak to sem pa že nekje slišal. Ne. Na radiju danes je 70-80% muzike, ki ima citate iz muzike iz nekega prejšnjega obdobja in smo to vsi že slišali. Zato, ker smo že slišali, ne, nam je domače, ne, in v bistvu nam da to nek občutek ugodnosti. Ne. Zdaj pa, če bi vsi tako delali, ne, pač bi bilo pač vse popolnoma enako, ne, in hit ne bi bil hit. Ne. Hit je pa vedno komad, ki ima vse te elemente, ki so nam domači, hkrati pa dodaja element presenečenja. Se pravi, nekaj, kar se še ni zgodilo, neko novo zadevo, nek elementek, ali v tekstu, ali vokalna melodija, ali je zanimiv zvok, karkoli, da pač celo zadevo odmakne od popreča na radio in ko to zadevo slišiš na radio ali na televiziji, rečeš, to je pa zanimivo. Ne? Tako da jaz sem recimo pripravil en komad, trenuten, aktualen pop hit, ki se mi je zdel zelo zanimiv, ker ima toliko elementov, ki so vsi do zadnjega detajla dodelani. Se pravi, vsak element v komadu funkcionira kot refren. Recimo, struktura tipična komada je recimo uvod, prva kitica, nek bridge, refren, druga kitica, bridge, refren, C part, kjer se zamena harmonija, refren, refren. Ne. To je najbolj schematska zadeva in to se recimo 70-80% muzike se drži tega. Ne. Zdaj pa zadeva je v tem, da moraš to pozornost poslušalca držati tiste 3 minute pa pol maksimalno 4 minute, kakor je komad dolg in moraš konstantno imeti elemente, ki so privlačni, zanimivi in skozi zadevo nadgrajujejo. Se pravi, moraš imeti neke statične zadeve, ki se ponavljajo, ampak moraš vsak del komadu ponuditi nekaj novega, čeprav se zadeva ponovi, in hkrati vse skrb vzdigovati do nekega končnega klimaksa, ki je zadnji refren in ki pač povzroč neko največjo emocijo. Ne. Okay. Se pravi, komad se že začne kot da je refren, čeprav to dejansko ni refren komada. Ne. In začne se z refrenom, z nekim močnim hukom, ne, in ta prvi del v bistvu komada ima praktično že 2 refrena, čeprav to sploh ni refren. In v bistvu s tem hell je nagovarja publiko. Glede na to, da je to plesen komad, ne, direktno apelira na neko publiko v nekem klubu, ki bi rada plesala na ta komad. In automatično je zadeva narejena tako, da ima nek, recimo temu, hrup publike, ne, in če si v nekem klubu automatično odreagiraš, če je hrup publike in rečeš hell je, kakorkoli. In potem zatem, ne, takoj citira refren, ki bo sledil komadu. Se pravi, this is love, this is love, this is love, ker je pač nabor 100 besed in love je definitivno najbolj pogosta in se jo da na milijon načinov obračati in ta komad je tudi izbran zaradi tega, ker je mojstrsko izveden, kako z 10 besedami, ali pa mislim, da jih je še manj, ki seveda vključujejo love, ne, na različen način to odpoješ, ne, in dobiš hit, ki ga vsi razumejo. Ne. Ker ideja nabora 100 besed je, da tudi Kitajc ali pa nekdo, ki mu je, ne bom rekel, pač kdorkoli, ki mu je popolno tuja angleščina in razume ta osnovni nabor 100 besed, tako da bo razumel, zakaj gre. Ne. To je bila prva kitica, ne. Se pravi, ni nobenega ritma, to je bil uvod, ki se je praktično začel z refrenom. Ne. Zdaj bomo šli kar na kitico, ne. Se pravi, lahko bi šli zdaj to analizirati še v čist tehnične detalje. Ne. Recimo, jaz sem imel pred kratkim nek workshop, ki smo 2 ure pa pol analizirali en komad,
in ga secirali v zadnje detajle. Ne. Sprav tukaj se ne zgodijo samo te male spremembe, mislim, te velike spremembe, ki jih vsak zazna, ampak na nivoju produkcije, na nivoju aranžmaja, na nivoju zvoka je pa še predvsem drugih malenkosti. Okay. Se pravi, prva kitica, nabor spet najbolj pogostih besed, on repa pač v popolnoma nepomembnih stvarih, nič ne pove, ne. Gre v bistvu samo za to, da drži neko pozornost in da pač praktično pre zelo velik dan današnje muske ni sporočila, ne. Je namenjena praktično zabavi, ne, in so te besede zelo velikrat samo mašila, ne. Se pravi, nimajo nekega sporočila, ne, tle lahko tudi recimo ločimo na rekovajih kvalitetno pop glasbo od nekvalitetne pop glasbe, ne. Ne bom rekel, da to nekvalitetno, to je zelo, zelo vrhunsko izdelana zadeva, ampak ta produkcija na tem nivoju ima toliko enega znanja odzadi, toliko enih detajlov, toliko enih premišljenih marketinških pristopov, ne, da je skoraj impossible to fail, jaz rečem. Se pravi, skoraj nemogoče je, da ta komad ne bi bil hit, ker se drži vseh pravil, vrhunsko plus to, da je podprt z marketing mašinerijo. Zdaj, če poslušamo drugo kitico, boste videli, da se zadeve spremenijo in da se na koncu druge kitice vklopi še en čist X refren in on začne pet neko zadevo, ki se nikoli več ne ponovi v komadu, plus da je tekst drugačen, plus da se pevka v glasu s nekimi dodatnimi detalji. In potem sledi zdaj ta komad sem razrezen, tako da si ne sledijo deli, tako kot si sicer sledijo, ne? In potem sledi tako imenovani dance part, ne? Se pravi, kjer ni vokala, del pesmi, ki je namenjen pač plesu, ne? Ker je to pač klubska glasba. Ne? In spet prvi, drugi del dance parta, boste videli, da se malo razlikujeta in da pač zadeva se spreminja, tudi harmonsko je malenkost drugače, kar na prvo žogo ne opazaš, ampak podzavestno slišiš, da se zadeva, ne, da se zadeva konstantno spreminja v enem takem komadu. Če prvo imaš občutek, da je skozi isto, se zadeve skozi spreminjajo. Se pravi, vsaka pesem skoraj absolutno pravilo, ima tako imenovani C-part, ki pomeni nek presek, kjer se zgodi druga harmonija, drug tekst, druga melodija in to funkcionira kot nek, recimo temu, oddih od tega, da pozabaš ta refren, ki si ga že tokrat slišal, ne, da te pele nekam druga, da ti potem lahko spet servira ta isti refren. Ne. In ta C-part je idealna zadeva in je ponovati zelo pomemben del komada, ne. In se tudi ponovat harmonsko zamenja. Dostkrat se zgodi tudi taka lahna modulacija, se pravi, da se akordi popolnoma spremenijo, ne? In komad deluje kot nek drug komad. Ne? In ti automatično pozabiš na vse tisto prej. Recimo, ta komad ima tri take elemente. Enkrat, this is love, can you feel the love, in tako naprej. Pevka, ki je zelo dobra pevka, pa konstantno zadevo interpretira drugače. Se pravi, v prvem refrenu zapoje drugače, v drugem refrenu zapoje drugače, v tretjem refrenu zapoje drugače. Tretjemu refrenu se pridruži C-part tretjega refrena, se pravi, se harmonsko zadeva zamena. In zadnji refren se priklopi tema iz dance parta, spremeni se tekst, spremeni se vokalna melodija, spremeni se harmonija. Se pravi, zelo, zelo velike spremembe, ki jih opazaš, če si v bistvu refrene zmontiraš enega zraven drugega. Če poslušaš v komadu, nimaš tega občutka, da se je kar spremenili. In zaradi tega ta komad cel čas drži pozornost. Ne. Pet besed sem naštel vse skrb, ne. Se pravi, love se konstantno ponavlja. Ne. Gre pa za interpretacijo, kako to pevka interpretira, kako v bistvu zakomplicira vokalizacijo, in tako naprej. In taka zadeva ti enostavno zleze pod kožo, ker se konstantno ponavlja nek chant, nek refren, neko ponavljanje, ne, in pač neko pravilo je tudi res v muski, ne, če ti dovolj časa neki servirajo, se pravi po radio, ne, bo ratalo hit, ne glede na to, je dober komad, ne, zato imamo tudi hite, ker ni jasno, zakaj so hiti, ne, ampak je odzadi lahko pač čista marketing strategija ali pa karkoli drugega, ne. Zdaj, primer tega komada, ki je v bistvu trenutno dosti uspešen komad, kaže meni osebno to, ne, pa sem ga šel zelo natančno analizirati, tako ki je prišel ven, ko se mi je zdel, da je spremenil tipično formulo pop komada, se pravi so te elementi malo drugače narejeni, plus to, da je do zadnjega najmanjšega mikrodetajla vrhunsko dodelan. Ne. In recimo Will.i.am je eden najboljših pop producentov ta čas, jaz ga izredno spoštujem, ker zna narediti zadeve zelo, zelo enostavno, hkrati pa zelo sofisticirano. Ne. In v takem primeru, za ta komad točno ne vem, ampak
sem pripričan, da je v celo to produkcijo vpletenih še najmanj 10 ali več ljudi. Trenutno v pop glasbi zadeva funkcionira na tak način, da produkcijski timi producirajo glasbo. Ne? Se pravi, zadnji album od Rihanne, ne, je bil narejen v 14 dneh, kompleten. Kako to lahko narediš? Ne? Ker je muziko težko narediti. Enostavno, imaš kapital. In oni so najeli 70 najboljših songwriterjev, aranžerjev, vocal coachov, producentov, mix inženirjev, etc., etc. So jih vse pripeljali v LA za 14 dni, najeli hiše, najeli par velikih studijev in potem kolobarjev. Se pravi, vsak dan en tim dela na enem komadu, drug dan drug tim, tret dan tret tim, četrt dan peti tim. In vsi remiksajo, dajo nove ideje in na koncu v bistvu dobiš komad, v katerem je združeno kumulativno znanje tisoč let izkušenj. Se pravi, ni to en človek, ki je 20 let v poslu ali pa 30 let v poslu, ampak jih je 10, pa je to 300 let skupnega znanja. Če jih je 100, je to 3000 let skupnega znanja. Tako da teamwork je trenutno v glasbi, pa tudi zmeraj je bil. Problem pri muziki je v tem tudi, da imamo izjemno velike egote v tem poslu, ne, ki zelo hitro pozabijo svoje sodelavce, pa tiste, ki so bili pač soodgovorni za njihov uspeh in tudi zgodovina potem zapiše njih kot zmagovalce. Tako da zelo veliko ljudi ne ve, koliko ljudi pač dejansko od zadaj pri določenih hitih sodeluje. Ne. Ampak danes je pač nepisano pravilo, da če češ delati pop glasbo, moraš imeti širok tim sodelavcev in vsak od teh sodelavcev mora biti zelo dober. Recimo, jaz se zadnje čase tega zelo, zelo držim in probam delati s čim več ljudmi in pač imeti čim bolj zanimivo ekipo. Ena stvar je to, da ne izgubim perspektive, se pravi, da sem v funkciji producenta in da nekdo dela tekst, nekdo dela melodijo, nekdo dela harmonijo, nekdo dela, recimo, temu predprodukcijo. In v bistvu s svojimi nekimi izkušnjami, ker te vse procese poznam, lahko pač vodim pa sestavim nek izdelek na koncu, ki bo imel vse te parametre, ki smo jih tle videli, ne, in bo hkrati dovolj zanimiv, da bo sprejemljiv za neko splošno populacijo. Se pravi, če bi to delo samo jaz, bi imel precej ožji krog ciljne publike, kot če inkorporiram, ne vem, 7-8 ljudi v celo zgodbo in vsak doda neko svojo zgodbo. Absolutno mlajše od sebe, ne, ki pač so v stiku z nekimi novejšimi trendi in absolutno starejše od sebe, ki imajo pa neke izkušnje, ki so pa v bistvu meni še vedno nerazumljive. Tako da v bistvu ideja dobrega tima pri muziki je, da imaš ekipo mladih ljudi pa ekipo starejših ljudi in potem to vse skup sestaviš.